Jabolka, hruške in knjige. Drage poslušalke, cenjeni poslušalci, lepo pozdravljeni v novi epizodi podcasta Jabolka, hruške in knjige. V tokratni epizodi sem z vami Živa Anderluh in moja gostja je Nadja Ebner. Lepo pozdravljena. Lep pozdrav. Kako si? Pa zdaj super. A res? A je naporen dan za tabo? Je naporen dan za mano, od tega, da sem že bila na poti v Ljubljano, ko so me iz šole klicali, da ne pridem po sina, ko se slabo počuti, pa je prvi razred. Potem sem uspela priti v Ljubljano, pa je začelo deževati jaz brez dežnika. Ves čas, ko sem hitela, se mi je leva vezalka na čevlju odvezovala. Veš, take malenkosti skozi cel dan, ko si tak, pa kaj je danes? Ampak ja, hkrati so se dogajale take lepe stvari, ne? Da je lahko partner prišel domov, da je lahko poskrbel za sina. Ko sem se pripeljala v Ljubljano, sem točno tam, kjer sem mogla biti, dobila parkirni prostor, kar je pač tak mali čudež. Tako da sem si prav rekla, prej, ko sem hodila do radia, da tudi današnji dan je tako preizkušanje o tem, a bom gledala na stvari pesimistično ali optimistično, oziroma a sem znala zaznati tudi, da se mi je vse, kar se je začelo slabo, poklopilo na lepo, tako da res tak pester dan. Ja, v življenju so res zelo pomembne take male stvari. Za začetek bi te prosila, da zapreš oči in se zamisliš in mi poveš, kako se ta trenutek počutiš v svojem telesu oziroma kaj ti telo govori. Rahlo mi utripa v sencih. Se pravi, da se zdi, da je bila že določena obremenjenost v dnevu, ko se odraža potem v tem utripanju. Ličnice čutim, sklepam, da sem zobe stiskala, pa nisem vedela. Drugače pa kar v redu, taka neka sproščenost je zdaj prišla v telo, da sem tu na lokaciji, kjer sem nameravala biti in da je vse okej. Lepo. In sicer to sem te vprašala zaradi tega, ker v knjigi, o kateri se bova danes pogovarjali, in sicer tvoj roman Kako pokopati mamo, ki je še živa, je zelo lep primer, kako moramo poslušati svoje telo. In mene zanima, kaj nam lahko naše telo vse pove. Ja, jaz mislim, da če znamo prisluhniti vse, je nekaj, kar se jaz ves čas učim, ali pa sem se nekaj stvari že naučila, pa se moram ves čas v praksi vračati k tem znanjem, da jih pač izvedem, kot sem se že naučila, da mi pomaga. In ravno to, da si me zdaj ti prosila, da zaprem oči v tej situaciji, v tem dnevu, je tak super opomnik, ker vedno znova pozabljamo, ne? In jaz potem hitim in pozabim dihati, oziroma tisto plitko dihanje in sem čisto vznemirjena, ne? Včasih je pa res dovolj, da samo si vzameš teh par trenutkov, da zapreš oči, pa malo poskeniraš svoje telo, pa sprostiš napete dele, pa je vse malo drugače. Ja. Smo preveč hitri v svojem življenju? Je mogoče tempo življenja zdaj prehiter v 21. stoletju? Absolutno, mislim, da je to vsem jasno. Mislim, ja, najbrž tudi družba pač od nas tega zahteva, da smo pač ves čas vse bolj produktivni. Res je, ja. In to je tisto, da hkrati zahteva od nas, da smo non-stop produktivni na vseh področjih življenja. Hkrati pa od nas zahteva, da znamo sami sebe regulirati v tem, da naj se znamo sprostiti, ne? In da očitno sami ne znamo najti nekih tehnik, da bi se lahko umirili, ne? In tako ravno včeraj je bila takšna situacija, ko sem bila s sinom doma, 6 let je star in je rekel, da bi želel en grad narediti iz kartona.
in mi dva tisti grad gradimo, res 2 uri smo ga izrezovala, pa lepla, pa ful je imel dobre ideje, pa super je rezal, pa izdeloval tisto zadevo. In po tistih 2 urah, je bilo tako manj, wow, kak grad, super, dosegla smo cilj, ful smo bila produktivna te 2 uri, čas je kar letel. In potem reče sin, no, zdaj je pa čas, da se gremo igrati. In je bilo meni, ja pa saj smo se zdaj 2 uri igrala, pa je bil tak, ne, to je bilo delo. Zdaj se bomo šele začela igrati. In je bil to so tiste taki mali nauki, ko prihajajo tudi od otrok, ko res ne znamo. Mi imamo pač natemperan čas in takrat, ko imamo mi odmor, pomeni, da naredimo še vedno neko obveznost opravimo, ki nas čaka na urniku, ampak je malo manj huda, tako da stišimo potem med fejst stresno situacijo in drugo fejst stresno situacijo, malo manj stresno situacijo in rečemo, da je bil to odmor, na primer. Kaj pa ti delaš za to, da se zares odklopiš? Meni najbolj pomagajo res taki daljši sprehodi v naravi. Da se zavestno poskusim navzven obrniti, se pravi, da uporabljam svoje čute, da opazujem svet okoli sebe. In to v naravi me pomirja, poskušam pa to prakticirati tudi v mestih, da opazim ljudi, da opazim njihovo mimiko, hojo, kako včasih si kar predstavljam, kakšna so njihova življenja ali pa kaj se jim je zgodilo tisti dan, zakaj izgledajo zaskrbljeni. To sta te moje domišljije, ampak mi je pomembno, da nisem ves čas, samo obrnjena noter v sebe in v te neke svoje skrbi in stiske in ker to vodi pol do tiste zoprne tesnobe, in je to ta obrat navzven včasih tisti, kar v bistvu umeri. Ja, mogoče tudi v tem času smo preveč individualni in rabimo sočloveka in mogoče se tudi ti v tem najdeš, da pač nekaj empatije začutiš in ti je lažje. Točno tako, ja. In dokler se ne obrne navzven, tudi ne moremo paziti, če bi kdo drug potreboval kaj, lahko je že samo kakšna taka stvar, da pridržim vrata, ko nekdo z vrečami pride skozi, pa mogoče sem kdaj v takšnih dnevih, ko pač sem res toliko noter v svojih mislih, da nič ne bom opazila, pa bom še komu zelo putnila vrata v obraz. To so bolj tiste te res pomembne razlike v vsakdanjem življenju, kako smo človeški do sočloveka, pa tudi sami do sebe. Ja, glavna junakinja romana, ki bo danes Rdeča nit, ima tudi tako zelo natempirano življenje in stalno nekam hiti in v bistvu recimo zelo lepo je opisano v knjigi, da kar podcaste, ki naj bi bili za poslušanje za sproščanje, posluša na hitrosti 1,5 zaradi tega, ker nima časa. In tudi ona se vsaj kasneje v knjigi začne sproščati, tako da hodi v gozd in opazuje naravo. Ja. Kako je pa knjiga nastajala? Knjiga je nastajala, ko sem jaz že 2 leti hodila na psihoterapijo, se je meni na čisto osebni ravni zgodil nek tak pomemben preboj, ravno tega, da sem se znala malo staviti, pa sploh zaznati, kaj so te moje potrebe, da sem se začela jaz kot oseba postavljati v svetu ločeno od moje mame ali pa od drugih ali pa zahtev sveta v splošnem. In mi je bilo to ena taka zelo pomembna situacija v mojem življenju, ko me je navdahnila, in sem takrat me je potem prešinilo, da bi želela te stvari zapisati. Potem sem pa seveda razmišljala, na kakšen način, v kakšen kontekst to postaviti in sem v bistvu pomislila, ja, če je mene pripeljala psihoterapija do tega, zakaj ne bi postavila res v ta psihoterapevtski kontekst, pa mogoče tudi kako stigmo psihoterapije s tem razbila in sem se res odločila, da dam to, da se zgodba dogaja na psihoterapevtskem kavču in da potem si ti spomini ali pa vse te odločitve in kar se protagonistki dogaja, je znotraj te seans terapevtskih. Ja, v bistvu sama zgodba govori o tem, kako glavna junakinja v bistvu doživlja
ne ravno napade, ampak res anksiozno se počuti v življenju in to ji predstavlja in ta hiter tempo življenja in potem še mama in vsa pričakovanja družbe. Ampak mislim, res glavni akter je tukaj mama, se mi zdi, ki na njo pritiska in lahko bi rekla, da imate zelo zanimiv odnos. In v bistvu lahko bi rekli, da kar malo destruktivno deluje na njo mama in se skozi zgodbo glavna junakinja, skozi vse te terapije nekako poskuša osvoboditi teh maminih okov. A bi ti še kaj dodala? Ja, meni se zdi, da je veliko takih odnosov in se mi to zdaj tudi potrjuje, ker se mi večinoma ženske oglašajo, pa tudi moški, no. Manjšini sicer, ampak se mi oglašajo za svojimi zgodbami in kaj se je njim dogajalo in je pač ti odnosi, ko jih imamo sploh z našimi starši, nas hočemo ali pa nočemo na poseben način oblikuje in je z nami ta neka izkušnja iz otroštva skozi celo življenje in se odraža v načinih, kako reagiramo v določenih situacijah ali pa kakšne odločitve sprejemamo. In tudi meni osebno je bilo to spoznanje, da če jaz želim tu in zdaj nekaj spremeniti, moram vseeno razumeti neko širšo sliko, od kje neka občutenja. Naprimer, meni je bil tak pokazatelj, recimo vedno, seveda, želim si biti dobra mama, ne, svoji hčerki, zdaj je že najstnica, ampak ti moji odzivi, te neke jeze ali pa ko sem lahko v tem nekem najinem konfliktu kar čutila, da tak vulkan se prebuja in se nisem znala nadzorovati, pa sem si mislila, pa odrasla oseba si, pa kako lahko ti kot mama si taka do svoje hčerke. Sama sebe nisem razumela, ne, in to mi je bilo tako tesnobno, to ne vedeti, zakaj se ne znam ustaviti, zakaj ne znam drugače. Če jaz razumsko vem, kako hočem delovati, zakaj ne zmorem na tej čustveni, telesni ravni delovati na tak način. No in to me je v bistvu pripeljalo do psihoterapije in vsa druga odkrivanja potem o meni in o mojem otroštvu so potem bila pač povezana s tem. In ena taka stvar, ko se mi je zdela res pomembna, oziroma jo prikazati na ta način je ta, sploh v takih situacijah, če je, recimo tule v zgodbi je samohranilka mama, ne, in je ta odnos res tak zelo spojen z otrokoma, ne. Otrok je na velikih mestih ta čustven partner, in velikokrat prevzame v bistvu pozicijo odraslega, se pravi, da ima otrok občutek, da mora poskrbeti za mamo, da je kriv in odgovoren za njeno počutje, se pravi, če se ona slabo počuti, je to zato, ker jo otrok ali nima dovolj rad, ali ni dovolj naredil, ni dovolj dober, ne. In se mi zdi, da se ta občutenja zelo pogosto pojavljajo in se odražajo potem tudi v odraslem življenju in še posebej po odnosih potem z otroki, ko jih imaš naprej, a ne, se pravi, tem medgeneracijsko ponavljanje nekih enakih vzorcev. In to so meni take zanimive teme, no, ko jih vedno znova na različne načine preizprašujem in raziskujem in je bilo nekaj, kar sem želela v knjigi zajeti. Še posebej pa mi je bil tak cilj zajeti ta. Meni je tako zanimivo, ker pisana beseda je v osnovi nekaj racionalnega, da ti napišeš besedo, pa da razmišljaš, pa da tvoriš nek smiseln stavek, je racionala, ampak mene res impresionira, če uspeš z besedami zajeti občutenja, kako se počutiš v telesu, kako občutiš ta vulkan ali pa to žalost, kako to opisati, da nekdo, ko bere, to doživlja, in no, to so bile neke take meni osebno neke smernice, kako sem želela pisati. Zdaj, a me je uspelo ali ne, to morajo pa bralci in bralke povedati. Ja, si omenila, da si tudi sama nekaj časa obiskovala psihoterapijo, a ti je mogoče psihoterapija pomagala za to, da si se naučila tako opisovati, da ljudje razumejo, kakšne občutke doživlja tudi glavna junakinja? Verjetno, mislim, zagotovo je pripomoglo k temu. Imam pa jaz že odskozi to neko
nagnjenje k temu, da me tudi privlači recimo literatura, ko zna zajeti res ta čustveni del. Ne vem. Na tej točki bi te mogoče prosila, da prebereš izbrani odlomek. Moj odnos z mamo naj bi bil prijateljski, kar je v resnici pomenilo, da sem bila jaz tista, ki je poslušala njene težave in ne obratno. Jaz sem poslušala njeno jokanje in njene težave v odnosih z moškimi. Tako dolgo sem verjela, da sem nekaj posebnega, ker se mi mama zaupa, da sem bolj zrela od drugih otrok, ker mi zaupa odrasle stvari. Ponašala sem se pred prijateljicami, kako se lahko z mamo pogovarjam o analnem seksu. Uživala sem v odzivih prijateljic, kako si one sploh ne morejo predstavljati, da bi se to pogovarjale s svojimi starši. Bila sem ponosna, najin odnos je poseben, sva prijateljici. Najlepša hvala za branje. No, že prej si recimo izpostavila to temo, da so recimo otroci ta čustvena, ne moram reči lih uteha staršev, ampak da jim pomagajo prebroditi huda čustva. In recimo ta odlomek lepo pokaže, kako sta glavna junakinja in njena mama povezani na nek, lahko bi rekli v narekovajih, prijateljski način, ampak v bistvu je ta način oziroma to prijateljstvo enostransko. Ja, in če si ti že ves čas kot otrok prepričan, mislim, nasploh vsak otrok jemlje to realnost, ko jo ima kot normalno, si ponavadi niti ne predstavlja, da bi bilo drugače. Ampak toliko ta prijateljski odnos z mamo, če je bila to tista resnica tistega otroka, na kateri je temeljilo vse ostalo, je potem tudi v odrasli dobi, ko že začneš reflektirati nazaj, pa si misliš, ok, to, kar se mi je takrat zdelo normalno, mogoče pa ni bilo čisto prav, ali pa je imelo to na mene neke drugačne učinke, ko pa sem mislila, da je imelo. Ampak ja, toliko težje potem tudi v odrasli dobi pretrgati to vez, se osamosvojiti, pa ne samo o tem osamosvojiti v smislu postati samostojna oseba, ki ima kariero in svojo družino in tako naprej, ampak osamosvojiti na tej čustveni ravni, ker ta odnos ponavadi se ne pretrga, ampak se samo stopnjuje skozi celotno življenje in je ta otrok ponavadi celo življenje ta čustvena opora in starš celo življenje posega k otroku, pomagaj mi, pridi sem, bodi moja prijateljica, rabim te, poslušaj me, reši me. Ampak to ni odgovornost otroka in je zelo velika teža in breme. In se ponavadi pojavljajo takšni res občutki nemoči ali pa neke brezizhodnosti, take ujetosti v nekem življenju, v katerem se ne počutiš kot glavni akter. Ja, recimo v knjigi je to lepo izpostavljeno, kako je bila ta glavna junakinja prijateljica svoje mame in ji je ves čas pomagala. Mogoče je v bistvu želela to neko validacijo, ki je ni dobila od svoje mame, s tem nadomeščati, da je bila prijateljica, ampak potem kasneje v življenju se nekako ni mogla osvoboditi. In je ravno zaradi tega jo je mama ves čas klicala in ves čas je. Potem je bil pa še ta problem, da je bila mama zamerljiva, da jo je, meni se je zdelo tudi na trenutke emocionalno izsiljevala, da enostavno ni zmogla biti mama dovolj odrasla, da bi vzpostavila nek normalen odnos s svojo hčerko. Tudi tako, že samo na ravni pogovora, kaj šele potem na splošno. Ja, točno to. Ker se je ta odnos obrnil že v bistvu otroštvo, da je otrok prevzel v bistvu to vlogo poslušalca in rešitelja, imamo pa vlogo v bistvu otroka tega, da pride do nekoga, ko je odrasel oziroma ima neke odgovore ali pa ima nekaj, kar potrebuje in potem črpa te. Če pustiva zdaj to prijateljsko poslušanje mogoče na strani, a je prav, da imata otrok in starš tako zares prijateljski odnos? Zaradi tega, mislim, do neke mere sigurno je že to v redu, ampak ali je prav, da sta res kot prijatelja? Zato, ker recimo jaz ne poslušam svojih prijateljev vse, kar mi rečejo dobesedno, imam vseeno neko svoje mnenje, medtem ko mi je starš neka avtoriteta.
Ja, jaz vsekakor, mislim, zdaj, na to gledam seveda čisto drugače in seveda je pomembno, da si v prijateljskem odnosu, v tem smislu, da si pripravljen prisluhniti drug drugemu in komunicirati in da gradiš na tem odnosu, ampak to prijateljstvo to ni tako prijateljstvo, ko ga imaš z vrstnicami, a ne. Starš je še vedno odrasel in postavlja meje, v bistvu starš ne bi učil, vseeno vodil otroka na neki način, a ne, seveda skozi neke svoje vrednote, ampak je tisti, ko postavlja meje in je hkrati čustvena opora v tem smislu, jaz sem tu, da ti prideš k meni, pa se lahko sfiltriraš, pa sem jaz odrasel in dovolj zrel, da to lahko vidim. To, kar je, ne, ti rabiš zdaj mojo polno pozornost, nekoga, da je tam za tebe in jaz sem tu za tebe. To, absolutno, to je zelo pomembno. Včasih pozabimo, da ne bo zdaj kdo razumel, ne, da ko pa, ker ta odlomek recimo je bil v času najstništva, da ko pa so najstniki, bi pa mogle med dekleta samo prijateljice in mama ne bi smela biti prijateljica, ne v tem smislu, a ne. Prav je, da hčerka ve, da je mama tam za njo, pa da ji bo prisluhnila. Če bo želela nasvet, da ga bo dobila, če ga ne bo hotela, ga ne rabi mama vsiljevati, a ne. Ne pa na ta način, da se ta vloga obrne, pa da je v bistvu otrok prijateljica mami. To pa ne. Zelo lepo povedano. Mislim, izpostavila si pač recimo pomen opore, ki jo nudijo starši, in se mi zdi, da mama glavni junakinji v tej knjigi tega ni nudila, oziroma da je mogla junakinja sama iti čez veliko stvari. Sicer v sami knjigi je potem na eni terapiji recimo rečeno, da je mama dala svobodo zaradi tega, ker je imela drugačen pristop k starševstvu, ampak ali je prav, da pač dajo starši tako svobodo svojemu otroku? Pač otroci se rodijo brez česarkoli na ta svet in starši jim postavljajo neke meje. Ja, jaz tudi, ko gledam nazaj recimo na svoje otroštvo, se mi zdi, da je tudi zelo odvisno od karakterja osebe. Se mi zdi, da sem jaz še nekako relativno v redu zvozila to neko obdobje te svobode, da sem bila sama do sebe toliko kritična ali pa toliko zahtevna, da sem si že hitro znala neke cilje postavljati, pa sem mogoče mogoče ravno zaradi tega, ker sem čutila tudi jaz tako močno odgovornost da moram jaz biti tista odrasla, v tem smislu, ne, poskrbeti za mamo, za dom, da sem tudi to, kar bom jaz iz sebe naredila, a ne. Ampak drugače pa naslednji sorojenci je pa lahko še toliko težje, ker če je ta absolutna svoboda, pa da je tisti občutek, da so vrženi v svet, pa ne izplavajo, pa ne se znajdejo po svoje, je lahko zelo strašljiva in zelo veliki občutki osamljenosti so lahko v tem. Pa tudi recimo otroci lahko pač popolnoma zaidejo, pridejo v droge in se nekako podre vse skupaj. Ampak recimo zdaj, ko razmišljam, tudi v sami knjigi je opisano, da je mama imela pred tem, ko je zanosila kot najstnica svojo hčerko, zelo boemsko življenje in potem tudi, da se ni mogla ustaviti, da je stalno imela nove moške, sicer potem se je poročila 2-krat, se je ustalila malo, je končno malo reda prišlo v življenje obeh, tako mame kot hčerke. Ampak a je mogoče tudi mama imela toliko svobode pri svojih starših? To je vedno bolj zanimivo, nazaj raziskovati. Ne, recimo v tem konkretnem primeru ne. So bili starši pač so normalno postavljali meje, ne, ampak je bilo iz tistega oporništva, ne. In je bila recimo potem ta mama, jaz bom do svojih otrok drugačna, ne, jaz jim bom pa dala čisto to svobodo, ko sem jaz hrepenela po njej, pa je nisem dobila. To so bolj tiste zanimive. Res je zanimivo, pač recimo včasih imamo te neke medgeneracijske vzorce, ki se
pač ponavljajo in ponavljajo. Včasih se otroku nekaj tako zameri, da naredi čisto obratno in se nekaj, recimo, lahko se še poslabša. Tako da Se ponavadi, če greš res vztrajno raziskovati zgodovino in svojih staršev in starih staršev, ali pa še, če je možno še dlje nazaj, v bistvu vedno prideš do teh nekih zgodb, ko ti nekako sestavijo vse skupaj, da se ti zdi, ok, zdaj razumem, zdaj ima vse skupaj večji smisel, in je na nek način lažje, ker ko ti ta mozaik sestavljaš in se ti prikaže tista slika, pride do nekega tega aha momenta, ko si tako, ok, in neko breme pade iz tvojih ramen tudi, ko si se ves čas okoli sebe vrtel, pa zakaj je taka do mene, pa zakaj jaz ne zmorem, pa zakaj to, pa tisto, ampak ko bolj razumeš, kaj so tvoji predniki doživeli, skozi kakšne preizkušnje so šli, na kak način jih je to oblikovalo, kje so njihova hrepenenja, ko so ostala tako neizpolnjena in tako boleča, lahko lažje razumeš njihove odzive v sedanjosti, pa kako niso zmožni nekih odnosov, in je lažje, ker veš, da ni tvoja krivda, a ne, nisi ti, ni, da si ti premalo, a veš, ni. Mehčati se začne tisto, jaz nisem dovolj dobra, ampak pride do tega nekega razumevanja, ko lahko nekako lažje izdihneš. Točno tako kot recimo v knjigi je glavna junakinja videla, da ona ne, lahko bi rekli, zapolnjuje, ne izpolnjuje mame, da njeni mami ni dovolj samo to, da je njena mama, ampak da se recimo, da jo bolj razveselijo moški in je mogoče ravno ta občutek dobila in potem kasneje šele skozi terapijo ugotovi, da v bistvu je ona dovolj, da ni problem v njej, da je problem v njeni mami. In nažalost pač otroci ne vejo, da ni problem v njih, ampak pač navlečejo to nase. Ampak hkrati je pa potem tudi en tak pomemben trenutek, da ni zdaj na tej odrasli ženski, ni bila njena krivda za, recimo, niti ni njena odgovornost, da odgovarja za mamine odločitve in dejanja, je pa za svoje, a ne, in ni, potem je pa tu spet naslednji korak, da tudi ona izstopi iz te pozicije žrtve v smislu, meni se vse to dogajalo, kako grozno, zdaj pa sem jaz v bistvu v taki brezizhodni situaciji, ampak da se ona uspe postaviti in začutiti, da ima to svobodno voljo, da lahko ona, da ni ona svoja mama, da ni ujeta, da ni ujetnica teh vzorcev, čeprav jo gradijo, ampak da lahko se vsak dan znova odloča, da bo delala drugače ali pa da bo delala na sebi, da bo delala drugače, a ne, da gradi, da je pač kreatorka svoje zgodbe in ta občutek te samoaktivacije, da začutiš, da zmoreš ti spremeniti svoje življenje, tisto, ko je bistveno, da se začne stvari spreminjati. In se mi zdi, da tudi premalo ljudi se zaveda tega in da bi moglo, recimo, da se moramo bolj proaktivno angažirati in v svojem življenju recimo nekaj spremeniti, če nam ni všeč. Sicer recimo tako kot v knjigi je, mislim, da lepo pokazano, da 3 leta oziroma več časa traja, da ta junakinja pride iz tega, da je pač najprej, da je zmedena, zakaj se to dogaja med njo in mamo, potem, da pride do nekega spoznanja, da so v bistvu to že vzorci, ki jih je ona iz otroštva dobila, do tega, da je postala čisto žalostna, da je imela celo depresivno obdobje, ko se je s partnerjem in hčerko oddaljila, pa do tega, da je šlo pač nagor. Ja, vsekakor je pot in ves čas traja, celo življenje. Tudi ni, da prideš do vrha in si zdaj razsvetljena, ampak se mi zdi, da so pač to neka, tudi če pride do nekih spoznanj, ves čas se potem spotikamo, pa padamo, pa se poberamo, ves čas se učimo in je po svoje to tudi čar življenja, ne? Da imaš ves čas te priložnosti, da lahko spreminjaš in gradiš svoje življenje. V knjigi se mi zdi zelo lepo izpostavljena še ena pomembna tematika in sicer alkoholizem, ki je, se mi zdi, da se ne zavedamo, ampak najbrž v Sloveniji kar prisoten. In pač starejša kot je njena mama,
bolj nekako podlega alkoholu in bolj nekako prihaja ta njena problematična osebnost do izraza. Ja, in to je tisto, da na začetku, verjetno noben na začetku alkohola ne smatra kot neko grožnjo, ampak kot nekaj, kar bo sprostilo, kar se v družbi pač nazdravi in poveseli, fino in fajn, ne. Potem pa pride tudi do nekih navad, kako smo navajeni, kdaj vse konzumiramo alkohol in kako pogosto in kdaj se zatekamo temu. In če se oseba, tako kot mama tu v knjigi, vsakič, ko začuti to bolečino, ne da jo poskuša, išče načine, kako jo zmanjšati, ampak skozi to, da jo utopi v alkoholu. In to vsekakor pač se lahko samo slabša, če ni pripravljena ona narediti tega, nekje tega reza, pa reči, ne, na drugačen način se bom poskušala s to svojo bolečino soočiti. In če do tega ne pride, tudi noben drug v bistvu ne uspe narediti te spremembe, ko bi si jo želela. Mi, ko imamo neko osebo radi, pa jo opazujemo, je zelo težko gledati, če se vdaja nekim takim destruktivnim navadam. Mi pa ne moramo tega ustaviti ali pa spremeniti. In je zelo težko. Lahko si ti neka opora, pa iščeš načine, ampak dokler ta oseba vse to zavrača, se lahko na glavo postavljaš, pa ne bo prišlo do te spremembe. Mislim, ja, se velikokrat potem tudi sebe krivimo, da se to dogaja, tako kot se je junakinja v knjigi. Je ves čas imela občutek in je poskušala postaviti neko mejo in reči mami, prosim, ne pit, jutri prideva, recimo, jutri prideva s hčerko na obisk, res ne bi rada, da hčerka vidi, oziroma tvoja vnukinja vidi te tvoje navade, probaj se strezniti, pa se mama tega ni držala. Ja, ne zmore. Ja, in to je tisto, in otroci, ko so odraščali v družinah z alkoholom, vejo, kakšna stiska je to, da nikoli ne vejo, kdo bo tisti starš, ki bo pričakal, ali bo to trezen ali bo pijani starš. In to je res huda tesnoba, ker sta to lahko dve popolnoma različni osebi. Verjamem. Ali pa je sama osebnost še toliko bolj potencirana, kot recimo v tem primeru. Zelo, ja. Tudi sama junakinja se potem kasneje odloči narediti stop alkoholu, pa sicer ona sama ni odvisna prav fizično, je pa rekla, da je psihično odvisna od alkohola. Kaj pa to pomeni? Ja, to je ravno to, ko sem rekla, da na začetku je še in to je bila čisto moja izkušnja, da je en tak moment je bil, ko sem, jaz sem že leta in leta iskala načine, pa sem se s temi društvi povezovala, anonimnih alkoholikov in raznih takih, ko organizirajo za skupine, posebej za ženske v naravi, sem celo našla, ker res sem poskušala najti, kaj v Sloveniji vse obstaja za nek pomoč svojcem in tako. Ampak hkrati sem pa jaz ves čas pač priložnostno pila alkohol. Tako kot pač rečem vsi, ali pa se večina. To je čisto normalno. Potem pa sem se enkrat zalotila, da glih je bilo po enem praznovanju, dobre volje sem bila, smo nekaj spili, glih je bil tisti fajn občutek in sem takrat razlagala, saj alkohol je bil pri meni ful v redu, ko sem v bistvu skozi to, da sem prvič recimo v srednji šoli, ko prej sem bila res zelo zadržana, zelo zaprta, ampak je bil pa alkohol tisti, ko me je ta odprta svet, da sem si jaz sploh upala iti v družbo in spregovoriti in se pogovarjati in sem bila ful bolj zanimiva oseba. Ampak jaz sem to z alkoholom povezovala, ja, seveda, me je sprostil te zavore, to je absolutno bilo res, ampak ni me alkohol naredil v zanimivo družabno osebo, to je bilo v meni, In isto je v negativnem smislu. Ne naredi alkohol teh duševnih stisk, mislim, poglablja jih, ampak to je v nas in alkohol to spotencira. In jaz sem potem na tisti
točki, ko sem jaz samo sebe slišala, da jaz opevam v bistvu alkohol, vse pa to je bilo pa ful fajn, pa ful koristno, mi je tako bilo, wow, to je zdaj tako, da bi jaz poslušala svojo mamo, ko je že toliko let težim, če lahko gre na zdravljenje, ker je to tista prva stvar, da lahko začnemo sploh graditi odnos, da gre ta odvisnost stran, sem bila kakšna hinavščina, tega, da nekomu ti ves čas moraliziraš, kako je to glavni problem in bi bilo, če tega ne bi bilo vse drugače, zraven pa jaz, se je pa čisto fajn, se je bilo tako pri mami isto toliko in toliko let nazaj, ne, ki pa pravi, da ne bom jaz na isti točki čez 20 ali pa 30 let, ne. In to je bilo za mene tudi tako streznitveno spoznanje, kak imam jaz odnos do alkohola in sem tudi potem, ko sem dala čisto stran alkohol, sem gotovila, kako močno sem jaz svojo identiteto povezovala s tem, da nekaj spiješ, da ko greš se družiti ven, piješ in nazdraviš in če to ne narediš, si potem pač dolgočasen in zapečkar in si tam pač neka čudna oseba, ko se ne zna zabavati. Zelo močno sem imela te neke predsodke sama pri sebi vgrajene v to. In sem res prav mučila sem se tisto obdobje, kdo zdaj jaz sem, ko ne pijem. Ker mi res mi je bilo manj do tega, da bi bila v družbi. Res sem bila več doma. Sama sebi sem šla pol na živce, ker mi je v bistvu manjkala ta družba. Hkrati mi pa ni bilo, da bi se družila, če bojo vsi pili, jaz pa ne. In te stvari so bile pol zelo, zelo zanimive za spoznavati. In je bilo zelo pomembno, da sem vztrajala v tej abstinenci, da sem dobivala potem s časoma, čez mesece, sploh te izkušnje, kako se je zabavati, tudi če ni alkohola, da zmorem iti plesati, da zmorem iti na morje, pa ne rabim mrzlega piva spita, ne, da to ni pogoj za to, da bojo počitnice uspešne, kar sem lahko prej avtomatsko povezovala s tem. No, in to so tiste neke zanimivosti, no, kako se jih lahko zelo hitro nalezamo, pa se jih ne zavedamo. To je bilo pa res zelo lepo povedano. Kako bi pa v 3 stavkih povedala glavno sporočilo tvoje knjige? Jaz sem zelo slaba v tem, da kaj na kratko povem. Sej, ravno v tem je umetnost. Pravijo, da ravno najboljši, mislim, da nisi strokovnjak, dokler ne znaš res na kratko in jedrnato povedati tega, kar si naredil. Ja, možno, da še nisem strokovnjakinja. No, se pravi, o čem gre knjiga? Gre za pot v samega sebe, v neko bolečino in kako se s to bolečino spoprijeti iz oči v oči brez bežanja in kako ti lahko to, da se podaš v ta temen gost, ta temen notranji gost privede na drugo stran, kjer spet sije sonce. To je bilo zdaj zelo abstraktno, ravno s tem namenom, ker sem smo že toliko povedali vseeno o knjigi, da že skoraj mogoče preveč, ker si včasih pa želim, da kdo poseže, pa si začne čisto svojo zgodbo ustvarjati, brez da usmerjam, zdaj pa to knjiga o alkoholizmu, ali pa to je pa knjiga o soodvisniškem odnosu z mamo, ali pa psihoterapevtski proces. Saj rabimo te, samo najljubše mi pa je, če človek vzame knjigo, pa se poda na to pot, da enostavno odpre in začne brati in zaključi in potem se lahko pogovarjamo o njej. Za konec pa bi te še prosila, da še enkrat zapreš oči in poveš, kako se počutiš zdaj v svojem telesu po tem podcastu, ker se je sigurno kaj spremenilo. Ramena imam veliko bolj zategnjena. Mislim, da je moja pozicija sedenja zelo čudna. Tako brenčanje čutim v glavi in se mi zdi, da se mi je tudi dogajalo tekom pogovora, da kar nisem mogla slediti toliko misli, ker take, kot da bi bil svet, ko ga opisujem, in pol ena črna luknja.
In jaz gledam danes tak dan, ko je naporno držati to, slediti tej rdeči niti. Ampak tudi to je okej. Tudi taki dnevi pridejo in so dobrodošli. Točno tako. In z njimi se moramo spopasti. Tako. Nadja, najlepša hvala, ker si se mi danes pridružila. Hvala, da si izbrala to knjigo za pogovor. Najlepša hvala tudi vam, drage poslušalke in poslušalci, da ste se nam pridružili pri poslušanju današnjega podcasta. Zahvalila bi se pa tudi rada naši tonski mojstrici Klari Oto Repec, zaradi tega, ker je prijazno popoldne si vzela, zato da lahko danes posnameva ta podcast. Naše podcaste lahko poslušate na portalu 365 in na spletnih straneh programa Ars. Danes sva se z Nadjo Ebner pogovarjali o njenem romanu Kako pokopati mamo, ki je še živa. Z vami sem bila Živa Anderluh in najlepša hvala za poslušanje. Jabolka, hruške in knjige.